Letošnji slovenski knjižni sejem, že 34. po vrsti, bo po številu razstavljavcev, spremljevalnih dogodkov, kakor tudi literarnih gostov, izredno odmeven kulturni dogodek, ki bo zaznamoval in se tudi smiselno vključil v iztekajoče se Cankarjevo leto. Na začetku novinarske konference je o tem in še o drugih značilnostih letošnjega sejma spregovoril tudi Zdravko Kafol, predsednik upravnega odbora slovenskega knjižnega sejma. Še ena stvar, katere smo zelo veseli. Da je sejem vedno bolj zanimiv za tuje avtorje, za tuje goste. Letos imamo na sejmu Bukorjevega nagrajenca, Rodija Doyla. Imamo Goncourtjevo nagrajenko, Marie Ndiaye. To so vsaj imena oziroma nagrade, ki včasih o Ljubljani niso niti razmišljala. Kafol je izpostavil tudi dejstvo, da postaja sejem vedno bolj zanimiv tudi v tujini, saj bo gostil Bukorjevega nagrajenca, irskega pisatelja Rodija Doyla, kakor tudi Marie Ndiaye, ki je prijemnica nič manj prestižne francoske literarne nagrade Prix Goncourt. Za njim je besedo dobila predstavnica slovenskih pisateljev in avtorjev, ki je izpostavila mesto in pomen slovenskih pisateljev na knjižnem sejmu. Na iz tega poetičnega uvoda pridem do trditve, da smo pisatelji samoumevno in tudi z veliko radostjo jedro, srce slovenskega knjižnega sejma in to že od leta 1972. Predstavnik upravnega odbora, ki je zadolžen za mednarodno sodelovanje, Luka Novak, pa je predstavil letošnjo državo v fokusu. To je Madžarska in zaradi tega so k organizaciji letošnjega knjižnega sejma in njegovih obrobnih dogodkov pritegnili tudi Madžarski kulturni inštitut v Ljubljani. Sejem ni mednaroden samo zaradi države gostje, kot bomo slišali kasneje. Sodelujemo tudi z drugimi kulturnimi inštituti, ki so povabili druge avtorje iz drugih držav. Tehnični del oziroma organizacijsko strukturo letošnjega sejma pa je predstavila magistra Breda Pečovnik, direktorica kongresno-komercialne dejavnosti v Cankarjevem domu, ki je zaradi kritičnih glasov o izredno visokih stroških, ki jih morajo plačati razstavljavci, podrobneje predstavila tudi letošnje sodelovanje med slovenskim knjižnim sejmom in Cankarjevim domom. Lastnica blagovne znamke slovenskega knjižnega sejma je Zbornica knjižnih založnikov in knjigotržcev. Cankarjev dom kot partner pa brezplačno prispeva dvoransko infrastrukturo. Predsednik upravnega odbora je nato postregel statističnimi številkami letošnjega knjižnega sejma ter poudaril, da razstavni prostor v Cankarjevem domu poka po šivih, saj se bo letošnjega sejma udeležilo kar 106 razstavljavcev, kar je v primerjavi z lanskim letom 10-odstotno povečanje. Na sejmu bo predstavljeno, ponujeno v nakup seveda ali pa na ogled okrog 25 tisoč knjig, natančne številke seveda ne vemo, je nemogoče zvedeti, ampak nekje med 25 in 28 tisoč knjigami, od tega je 3 tisoč novih knjig. Sodelovalo bo preko 100 literatov, podeljenih bo 10 nagrad, organizirane so v času sejma na teh prostorih 4 razstave. Kot pomembno novost je Kafol tudi izpostavil, da slovenski knjižni sejem letos odpira svoja vrata fotografom in fotografiji, kakor je lani to storil z ilustracijo in ilustratorji. Poudaril pa je tudi povezavo spremljevalnega dogodka Cicifest s pedagoško fakulteto v Ljubljani, ki bo spodbujala bralno kulturo ter posvetila posebno pozornost nadarjenim mladim nadobudnežem.